Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Tudi Agencija za energijo se odziva na socialne in gospodarske posledice širjenja koronavirusa. Z izrednim ukrepom je uveljavila spremembo tarifnih postavk za obračun omrežnine. Za obdobje od 1. marca do 31. maja se gospodinjskim in malim poslovnim odjemalcem ne bo obračunala tarifna postavka za obračunsko moč oziroma bo cena za to postavko 0 evrov na kilovat. Omrežnina se bo za te uporabnike znižala za 33%. Ob nespremenjeni porabi bo celoten račun nižji za 14%, so preračunali na agenciji. Skupaj z ukrepom vlade, na podlagi katerega gospodinjski odjemalci in mali poslovni odjemalci v istem obdobju ne bodo plačevali prispevkov za proizvodnjo iz obnovljivih virov energije, bo njihov skupni mesečni prihranek približno 27%. Minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec je danes dal izjavo za medije o ukrepih povezanih z epidemijo koronavirusa. Poglejmo, kaj je sporočil javnosti. In z veseljem omenjam ta trenutek odlok, ki ga je vlada Republike Slovenije sprejela včeraj. In po zadnjih izračunih Agencije za energijo ta ukrep za kar 27% znižuje ceno elektrike. Torej, za približno 850 tisoč gospodinstev in 95 tisoč poslovnih odjemalcev bo od meseca marca do vključno meseca maja strošek elektrike nižji za okoli 27%. Ker se oba ukrepa navezujeta na začasno neplačevanje prispevkov, bodo nižje položnice najbolj občutili ravno socialno šibkejši, kar je še posebej pomembno v tem času. In tudi na drugih področjih iščemo rešitve, da bi olajšali materialne skrbi ljudi, ki so se znašli v izjemno zahtevnih razmerah, kjer je pomoč države nujna in pravzaprav samoumevna. Zelo pomembna je skrb, da bo kritična infrastruktura, torej oskrba za električno energijo, delovala nemoteno. Zato smo v neprestanem stiku z elektrogospodarstvom, ki ravna po natančno določenih varnostnih protokolih, da ne bi prišlo do kakšnihkoli motenj pri oskrbi z energijo. In zagotavljam, da je ta oskrba nemotena ter da bo tako tudi v bodoče. Z ministrstva za javno upravo so sporočili, da odločno zanikajo informacije, da je v pripravi predlog o znižanju plač zaposlenih v javnem sektorju kot posledici virusne epidemije. Kot pravijo, je minister Boštjan Koritnik vse napore intenzivno usmeril v zagotavljanje dodatnega plačila za dodatno delo. Veljavna ureditev že sedaj omogoča, da se zaposlenim, ki so najbolj ogroženi zaradi nujnosti opravljanja nalog v času epidemije, izplačajo dodatki k plači. Vlada bo zagotovila, da se bo zaradi izjemnih okoliščin in naporov, ki jih zaposleni vlagajo, da bodo epidemijo premagali, zagotovilo še dodatno plačilo vsem, ki so zaradi nastale situacije najbolj obremenjeni. Pri tem ne gre le za medicinsko osebje, temveč za vse, ki pomagajo pri zaščiti in varnosti prebivalstva ali z drugimi nalogami pomagajo, da se zagotovi izvajanje nujnih javnih storitev. Tisti, ki bodo dodatno obremenjeni, bodo tudi temu primerno dodatno plačani, za kar bodo zagotovljena posebna sredstva. Pri tem poudarjajo zavedanje vlade, da nikakršna finančna sredstva ne odtehtajo nadčloveških naporov in zavzetosti, ki jih izkazujejo vsi, ki sodelujejo in polno delujejo v naših prizadevanjih za omejitev in ustavitev epidemije koronavirusa. Hrvaške oblasti so v petek zvečer dokončno odločile, da hrvaški dnevni migranti, ki delajo v Beli krajini in na Dolenjskem, ne bodo več smeli na delo v Slovenijo. Za prepoved so se odločili le nekaj ur po tem, ko je štab civilne zaščite Karlovške županije objavil, da bodo za te dnevne migrante veljali strogi pogoji. Vse potnike bodo ustavili pri vstopu na Hrvaško in jih bodo napotili v organizirane in ne več domače karantene za 14 dni. Pojasnili so, da so na območju Karlovca organizirali več tovrstnih karanten.
Izjema bo veljala samo za potnike v tranzitu. V Sloveniji je zaposlenih nekaj 100 delavcev z območja Karlovške županije, za katere so se pogoji prehoda čez hrvaško-slovensko mejo večkrat spreminjali v zadnjih dneh zaradi poostrenih hrvaških ukrepov v boju proti širjenju novega koronavirusa. Hrvaška je v četrtek zaprla svoje meje. Določila je tudi nekaj izjem, med katerimi so bili tudi delavci, ki so dnevni migranti. Zdravstveni dom dr. Julija Polca Kamnik bo po vladnem odloku do preklica zaprt. Zaprt bo tudi urgentni oddelek. V zdravstvenem domu so ugotovili, da je bil eden od zaposlenih pozitiven na okužbo z novim koronavirusom. V zdravstvenem domu Kamnik bodo ponovno obratovale le administrativne ambulante, kjer bodo lahko ljudje naročali zdravila, bolniške liste, napotnice za kontrolne preglede. Osebje bo dosegljivo med tednom po ustaljenem urniku in sicer po telefonu ali pa preko spletne strani. Paciente, ki bodo potrebovali pregled, naprošajo, da se obrnejo na zdravstveni dom Domžale. In kakšno bo vreme? Danes bo spremenljivo oblačno, pričele se bodo pojavljati manjše padavine. Ponoči bo ponekod snežilo, jutri bodo padavine ponehale, hladno in vetrovno bo. Danes bo spremenljivo do pretežno oblačno. Manjše padavine se bodo dopoldne pojavljale predvsem ponekod v južnih in zahodnih krajih. Popoldne in zvečer pa tudi drugod. Pihal bo jugozahodni veter, ki se bo popoldne v Prekmurju in na Štajerskem obrnil v severovzhodnik. Najvišje dnevne temperature bodo od 12 do 19 stopinj Celzija. Dragi gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat, spremljajte nas še naprej. Nasvidenje.